Poletje je konec in vstopamo v novo šolsko leto. Pri MEP-ju smo pripravljeni. Za nami sta dva naporna dneva, in sicer izvajali smo tečaj za mentorje v programu MEP-i. In z veseljem lahko rečemo, da imamo sedaj 16 novih mentorjev iz vrst šol, mladinskega centra in pa prejemnikov zlatega priznanja. Jaz odhajam domov z eno vizijo tima šolskega, ki bo pač navdušila in pelala MEP-i naprej. Z enim velikim novim izzivom. Kako srednješolce navdušiti nad neko obliko neformalnega izobraževanja, ki jim bo koristilo pri njihovem osebnem razvoju? Sicer me vodenje odprav mi je napisano bolj na kožo in ga imam rad, zato sem v MEP-ju. Mentor je pa bolj teoretična zadeva, ki jo pa pač tudi moraš imeti razdelano, da lahko premišljeno greš v naravo. No. In tega prej nisem imel, zdaj pa imam. No. Mentor je tist, ki pripelje nazaj izgubljene duše. Sodelovanje v MEP-ju je vedno izziv za tim. Jaz mislim, da najmanj trije ljudi so nujno potrebni za to, da se koordinirajo, da tudi drug drugega medsebojno spodbujajo, zaradi tega, ker je vodenje dijakov na poti pridobivanja MEP-i priznanj tako učni proces zanje kot za mentorje. Meni je všeč to, da so interaktivne metode, v bistvu kot socialne igre ali pa izkustveno učenje, in od tega pravzaprav jaz lahko nekaj imam in tudi drugi. In tudi verjamem, da tudi mi otroke svoje, ki jih navdušujemo in jim razlagamo, mi pa jo moramo na ta način. Izredno zanimivo, zaradi tega, ker je bilo dinamično, izkustveno, metode, ki so bile uporabljene, bom lahko tudi sama uporabila pri pouku. Dinamika je bila super, zaradi tega, ker smo s temi igrami razbili tomu začetno to distanco. Saj jaz sem jo, no, ko sem rekel, ko pa spet le jaz delam, še ena dodatna. Ampak je bilo tako zanimivo, polno enega debate in veliko informacij. Razjasniti to meglo v glavi, kaj MEP je, ker MEP je strašna, obsežna zadeva. MEP-jevci, ki sem vas spoznala v zadnjih dveh dnevih, vključno z zlatniki, zlatnicami, so izjemno odprti, komunikativni, samozavestni, izražajo eno tako globje prepričanje vase, kar mi je izjemno všeč in to je tisto, kar lahko čisto vsakemu koristi. Zanimivost tega tečaja je, da ga je soizvajala Špela Ravnikar, skorajšnja zlatnica iz gimnazije Celje Center. Ponosna sem, da imam to izkušnjo, da sem lahko soizvajala ta tečaj in hkrati vesela, ker sem videla te pozitivne odzive in verjamem, da mi je marsikoga uspelo prepričati, da se nam pridruži. Zame osebno je bil največji izziv vsekakor prepričati tiste, ki so prišli na ta tečaj neprepričani v MEP-i, ki so bili prazen list papirja in ga popisati s takimi vtisi, da se bodo vrnili in izvajali ta tečaj. Veseli smo, da s tem šolskim letom širimo svoje lovke še na tri kraje, in sicer Maribor, Šentjur in pa na Ravne na Koroškem. Za vse tiste, ki ste nas morda zamudili in tokrat niste bili v naši družbi, pa zvabimo, da obiščete našo spletno stran mepi.si, pofočkate, kdaj so termini in oddate prijavo. Vse vidimo. Vabljeni.